Hej lepotice, hej lepoci, dobrodošli nazaj na kanalu Evina lepotilnica. Jaz sem toliko vesela, ker sem nazaj doma in nazaj na kanalu. Namreč en cel mesec me ni bilo, potepala sem se na Tajskem in prijeti nazaj v Slovenijo iz 30 na 0 stopinje. Kar izziv, ampak vseeno doma je najlepši in za danes sem si zamislila, da naredim en tak uvod, v bistvu uverturo v travel vlog, ki sledi. Namreč cel čas sem pridno vlogala in sledi en konkreten vlog. Zdaj pa malo tako, da začutite Tajsko, malo kulture, malo v bistvu, kaj se tam je, kaj se tam pije, kaj se tam nosi od make-upa, pa tudi oblačil, ker sem tudi kar nekaj stvari nabavila. In sem si zamislila, da danes ti pokažem, kaj vse se skriva v tej ogromni vreči, pa še tlele spodaj imam par manjših. Tako da, če te zanima v bistvu en tak uvod v travel vlog, kaj sem kupila, kaj vse sem nabavila, potem lepo vabljen oziroma vabljena, da gledaš video do konca. Evina lepotilnica. Kar nekaj stvari sem si nabavila, ko mi čakam, da vse to stestiram. Od lip glossov do umetnih trpalnic do senčk. Zdaj pa razmišljam, a vzeti čopiče ali ne, da bo res celoten make-up iz Tajske. Čeprav po drugi strani imam pa že toliko stvari, da dileme. Lej. Hand and nail, neka maska. Dobro zgleda. Valentinova je pred vrati, s tem pa nova kolekcija, ta rdeče dansko, ful lep, pa tiste tudi. Ta nakupovalni center se uvršča v sam vrh najbolj hudih shopping centrov, kar sem bila, ima od prestižnih Versace, Louis Vuitton, Dolce & Gabbana, Boss, potem pa valjda tudi ta srednji razred, se pravi Zara, Mango, Michael Kors. Je pa ful zanimivo strukturiran, ker ima v prvem nadstropju eno celo nadstropje namenjen samo hrani, kulinariki, kjer lahko testiraš pravo tajsko kulinariko. Potem pa se gor odvija, mislim, da še v 6 nadstropjih in ponuja res vse. Evo, tam da vidim Victoria's Secret, ni da ni. Tako da, zdaj vidim, da je baterija prazna, upam, da bo zdržala, da bom vsaj malo pošopingirala. Če ne, vam pa definitivno pokažem, kaj vse sem vzela. Ok, pa dajmo, začnimo s temi manjšimi vrečkami. Namreč na Tajskem, to so naju pa vsi najni sorodniki opozorili, potovala sem seveda skupaj z mojim fantom Braletom in vsi, v bistvu, ko so videli, da so na Tajskem od naših najnih sorodnikov, so nama naročili 1001 mažo, kar je nekaj stvari že romalo naprej v domove, ampak naj bi bilo na Tajskem ful neka boljša sestava, boljša koncentracija, pri nas je to baje vse nekaj razrečen, le nimam pojma in pa sta samo nabavila to, kar so naj prosili. In recimo, kar mi je bilo zanimivo za tole specifično kremo, ki malce razpada, ampak ok, notranjost je v redu. Recimo, je stala 120 bahtov, poslala pa slučajno v lekarni in 120 bahtov je malo manj kot 3 evre. V lekarni sem jo videla za 13,5 evrov. Tako da računica je ta, da je pri nas 10 evrov dražja, pa je ta boljša. Tako da, tole je neka maža za bolečine v vratu, v hrbtu in take sva nabavila 3. Ampak se pa, oziroma ena je še tle, oziroma vse 3 so še tle. Ok, potem je to treba, a so iste? Ta je malo drugačna, ker vem, da je eno dol rale že naprej. Nima veze, v glavnem maže za bolečine v vratu. Potem sem vzela trio telih balzamov za, to je vse v tajščini, točno, balzam, von je ta po mentolu in to se tudi za neke te bolečine uporablja, če se ne motim. Zelo laično, ampak oni so poslikali, midva sta nabavila in tukaj imate. Potem še več imaš, pazi, prva je balzam od škorpiona, druga tigrov balzam in tretja krokodili balzam. Še neka mazilca od tigra, spet od tigra, pol je to neka
nek striček je narisan, ki nimam pojma, zakaj je. Skratka, to ni toliko zanimiv. Tole je pa, če se ne motam, nekaj za spat. Skratka, če boste kadarkoli na Tajskem, vprašajte mamice, vprašajte babice, a rabijo karkoli za masirati, za lajšati bolečine in jaz mislim, da boste šli, en kufor rabite sam za to. Še eno vrečo bom pokazala, tole je stekleno. V sklopu teh mask sva vzela še tole. Zdaj, če kdo ve, zakaj to je, naj napiše. Jaz nimam pojma, ampak spet, za masažo, za športnike, za bolečine v mišicah štekam. V glavnem, pri nas očitno sami športniki. Tale je pa moja vreča in v tej sem veliko bolj suverena. Namreč nabavila sem tajski make-up in komaj čakam že, da ga testiram. Danes ti bom samo pokazala. V naslednjih videojih pa bom to vse tudi testirala. Mi pa lahko že zdaj zapišeš, a bi po travel vlogu rajš videla, oziroma videl, da prvo pride na kanal testiram sladkorije ali testiram tajski make-up. Tistih odgovorov, ko bo več, ta video pride prvi, naslednji pa drugi. Vzela sem eno kokosovo olje, za lase, za kožo kokosovo olje je fajn med, ful dobro učinkuje, tako da je pa zanimivo to, ker tam so bili vsi v tekoči obliki, zdaj se pa le čist trdil, ker je pri nas pač zima. Potem ene senčke v taki rožnati spomladanski barvi, pa potem en eyeliner, pa umetne trpalnice, potem neka magična šminka, ki spreminja barvo, ko jo daš na ustnice. Potem sem se ful ujela z eno gospo, ki je prodala te maže, rekla, da sem mi toliko simpatična, mi je potem podarila še ta dva izdelka za, mislim, za na letalo, oziroma to je neka, jaz sem mi povedala, da ima v ful dolgo pot, skoraj 14 ur iz Tajske do Slovenije, pa rekla, boš spala, pa jaz tako ne, jaz pa na avionu zelo redko spim in potem mi je dala tale produkt, pa še en za lažje zaspat, tako da res ful prijazna tetica. Potem sem vzela še eno maskaro, da bo cel make-up look kompleten, to je ena tudi ta zadeva za spat. Potem en korektor, me zanima, a bo se usedel v gubice ali se ne bo. Pa potem še ena paletka za učke v takih bolj rjavkastih tonih, to vedno prav pride. Pa potem tudi malo za moje nečake, še ena taka šminkica, ki spreminja barvo ob stiku z ustnicami, tako da se zelo, zelo veselim, da testiram. To je torej od make-upa in bomo ustvarile en, valjda, make-up tajski tutorial, oziroma ne tutorial. Ustvarile bomo tajski make-up look. Tako. Eno zlato pravilo, ko vam toplo polagam na srce, če boste kadarkoli šli prvo na avion, nujno si dajte čez eno jopco. Na letalu zna biti ful vroče, zna biti pa ful mrzlo in jaz sem se naučila zlato pravilo, da imam vedno en pulover. No, ni pa me izučil, tudi ko greš v shopping center, da so tam klime ful bolj našpanene kakor pri nas in me je zebel. In sem rekla, rabim en pulover, imela sem cel dan za shopping in sem rekla, bom zmrzala ali se bom pa prekladila. In kaj sem naredila? Šla sem v Zaro in kupila en pulover, ki je dejansko cute, ker sem ga res hiter pograbila takole. V bistvu, ka brez rokavnik zgleda, pa imam pa tle take dolge bele rokave, zadnji je pa odprt. In v tem sem jaz veselo šopingirala, tako da, ne vem, lahko zapišeš, kakšen se ti zdi, iz Zare številka S. Ni bil pa sploh pocen bahti, sem me zavedel, ker je bilo okrog 600 bahtov in pa jaz to preračunam in je bil skoraj 45 evrov. Tako da Zara na Tajskem, ne vem, a se splača, je pred nas tudi taka cena, bi mogla preveriti, ampak je bil kar drag, no, ne vem, če glih upravič to ceno, je pa luškan. Še nekaj od teh oblačil sem vzela, sem kar šopingirala, no, tako da imam tudi nekaj izsekov tega shoppinga mojega, ko sem rada se še takrat tetovirati, jaz sem si pa vzela cel ženski dan. Šla sem tudi nekaj pojesti, ker je v bistvu ta shopping center je tak, ogromen je, Siam center in je 7 štukov. In spodnji štuk se v bistvu začne s hrano, ful dobro, taktično, da zdaj ti najprej naješ, lepo okrepčaš in potem ti to da energijo. Gremo v shopping. Imaš od Louis Vuittona do Chanela, pa tudi valjda takih kot so Zara, Victoria's Secret in tam si lahko 2 dni. Jaz sem bila eno celo dopoldne, popoldne, ob 1:05 sem šla ven. Skratka, kaj sem vzela? Čeprav tole dejansko ni shopping centra, ampak to je iz štantkov. Vzela sem 2 taki prelepi rutki. Ena bela, gor so narisani slončki, ki so simbol Tajske.
In druga, taka turkizna, čak ti jo bom pokazala še v živo, še malo ASMR-ja. Tele rutkice so iz tajske svile, cena pa je bila, mislim, da 200 bahtov, oziroma najprej hotela 300 bahtov, pa sva pa vzela 200, se pa zdela, da je 200 bahtov ena, kar je 5 evrov. Ogromno je bilo rutk, ampak tam je bila pa prav, no, ali se vam je zgodilo, da je to, ko se bo teknil, če dol. Alo, evo, sem ga spravila. V glavnem, tajska svila, meni ta rutka mi je takoj padla v oči, ful se mi je zdela kvalitetna in dejansko mi je ful lepa, tako da ne vem, a jo bom nosila, kdaj bom nosila, ampak imam jo, mogoče bom dala kakšen trak za lase, pa potem še taka ista v tejle turkizni barvi, ki dejansko razmišljam, da bi jo mogoče podarila tašči, ker ful rada nosi točno to barvo. V glavnem, pejmo mi naprej, zdaj nas pa čaka še najbolj zabaven del in to so tajske sladkarije. In prva stvar, ki sem vzela, je ena cela vreča durjana. A ste slišali kdaj že za durjan? To je ful znan sadež na tajskem, ampak kaj fora, kaj catch, da ful smrdi. Oni pa iz njega delajo čipse, suho sadje in toliko zelo smrdi, da te, pazi, v nekaterih rezortih kaznujejo, če ga prineseš, ker to daje potem ta. Jaz, ko sem ga probala, ko po nekih starih zakisanih štufih, tako je bil von, ampak evo, sem ga vzela. Ena mi je celo naročila tudi, da ga prinesem, pa sem vzela kar tole pakiranje, da bom še malo moji družinici dala za stestirati. Pa potem sem pograbila, to je bilo pa tako dobro, veste, degustacije pri meni palijo, ker mi je dala, 5 jih je noter, malo se skrčem, dala mi je tam ena tetica, oziroma gostajec je bil, za pikant mango in jaz to probam tok okusen, suh mango sladek, tako da sem vzela 5 jih, se lahko odprem pomoč, kar je vreč. In to je tok dober, ker zdaj bi ga, ampak bom se zadržala do testa, da bo tudi tist video zanimiv. Skratka, vzela sem mango in mango je ful popularen sadež na tajskem, a je ful drugačen kot ta v Sloveniji. Zdaj pri njih ni ta pravo poletje, je vroče, ampak ne vem, a je mango tako sladek ali pa tako zelo drugačen kot naš. Naletela sem na eno trgovino, kjer so prodali 3 različne vrste mangota in da bi zdaj rekla, da je ful kaj bolj drugačen, ok, je sladek, ampak pri nas tudi lahko dobiš ful dober mango, tako da, tako no, 50-50, je malo boljši, ni pa zdaj, oh my god, bil dober. Potem pa, evo, cela vreča sladkarij, še predtem pa ena stvar, to pa zdaj vse tiste, ki me že mnogo let spremljate na vseh teh mojih travel podvigih, veste, da jaz vedno kupam eno kartico, lahko rečem, da to zbiram, kamorkoli grem, na kjerokoli potovanje, kupam en in edini spominek in to je kartica, zadnje zapišem vse, kar sta doživela, koliko časa sta bila, v katerih hotelih sta spala in tale je iz Krabija, to je v bistvu en tak predel, ful znan in tam zraven je potem tudi ta Phi Island, kjer so snimali The Beach, Leonardo DiCaprio v glavni vlogi in bilo je vroče pa sanjsko. Ok, pejmo k sladkarijam. Vzela sem neke alge, neke take, kako bi rekla, palčke, algatne. Jaz sem toliko časa govorila sam anglešk, da nisem zrali tam obviously slovenska, ampak kar kakšna beseda mi kdaj uide. V glavnem, bomo stestirali neke alge. Potem sem dejansko googlala priporočila za tajske sladkarije in med drugim se je znašla tudi tale zadeva. Nek kot tak prepečenec, tle narisana hobotnica, ne vem, ali kaj po hobotnici, hot and spicy. Tako da bomo stestirali. Aha, potem očitno imam še en durjan, ker cela vreča v njih durjan očitno ni dovolj, tako da še ena različna vrsta. Tudi tole se je znajdel na tistem priporočilu za sladkarije, tako da neki krekerčki, potem neki rakovi čipsi, je bi to vse že zdaj probala. Penice, ki so polnjene, če se ne motam, z jabolčnim nadevom, ja, marshmallow, noter pa polnjeno s to zadevo. Potem tole iskreno mi ne deluje ful neki mikavno in obetavno, ampak je tajsko, tako da bomo probali, kako je. Potem eni taki
taki, mene spominja na tisto igrico Mikado z okusom jagode, to je tam ful popularno, nisem pa sploh še testirala, tako da se veselim. Potem sem vzela, to mi je priporočila trgovka v sami trgovini, ko si mi rekla, rabim tajske sladkarije in me najprej tako čudno gleda, sem rekla, ja, za to vlog, dajte mi priporočati nekaj dobrega, pa rekla, ta je dobra, pa še poceni, tako da neke kokosove palčke, si to predstavljam ob kavici. Potem sem vzela čokoladne brownie, slash čokolada, slash neki kripsi, I don't know. Tole mi tudi deluje zanimivo, po mojem tudi za moje nečake, taki sladoledki, polgeni, meni deluje kot nek jogurt, čeprav v resnici je puding. I don't know. Potem imamo tukaj še eno zadevo, ki je baje noro vroča, hot chicken neki, te mu gori iz ust, moram pripraviti. Vse že leti, vodo pa bom to testirala, mleko kaj pomaga. Dosti sladkarij je tudi zdravih in med drugim tale grahov snack slash chips. Tole me ful zanima. A ste kdaj videli pijačo Chupa Chups? Dale z okusom pomaranče, še mrzla je, ker jo hranim v hladilniku in tudi to bomo testirale. Pa potem še en banani napitek, ker tam imajo toliko enih pijačk, vse so večini čist preveč sladke, sem mogla vzeti nekaj tudi tega. Pa še eno stvar, letim v hladilnik. Ne vem, če ste vedeli, ampak idejna zasnova pijače Red Bull je dejansko nastala na Tajskem in sicer razvil jo je en, če se ne motim, moški, da bi lajšal pazi jet lag, kateri je mene, mingrede, zdaj ful matru, ker Tajska je 6 ur nazaj od nas in privadati se na 6 ur, predstavljajte si, ker je pri nas ura 6, je bila pri nas polnočine, jaz sem tako živela en mesec in zdaj se prebijam čez to. Ja, tako je bila v bistvu razvita pijača Red Bull, originalno je nastala pazi na Tajskem in tole je originalna steklenička. Jaz sem vzela 3 različne, ena ima moder pokrovček, ena ima rdeč pokrovček, ena je pa taka srebrna. Nisem hotela izpustiti šanse, da ne testiram vse, ker ne vem, kaj je fora s cukrom, tako kaj pri nas z cukrom, brez cukra, v glavnem 3 različne imamo. In s tem tudi zaključujem tale kar konkreten tajski haul. Tako da, tvoja naloga zdaj je, da mi v komentar spodaj zapišeš, kaj bi videla rada po travel vlogu. Torej, plan je tak, najprej sledi tajski travel vlog, ki bo čist hud, potem sledi pa to, kar boste zbrali vi. A bi najprej radi videli tajske sladkarije, da testiram skupaj z Raletom, ali tajski make-up. Zapis spodaj v komentar in sigurno se držim tega, kar zberete. Tako da, ti se ne pozabiti naročiti na moj kanal, da ne zamudiš vseh mega vsebin, ki pridejo torej na kanal. Ne pa me pozabiti slediti tudi na Instagramu in TikToku, tam sem aktivna vsak dan in zveš, kaj počnem. Recimo danes sem bila pri frizerju. Toliko sem vesela, ker sem imela že čisto v bistvu suhe lase, rumen ton, zdaj sem pa naredila pramena, jih osvežila, malenkost postrigla, tako da, ja, takšne drugačne baterije. Tako da, to je to, sem ful vesela, da se lahko družim z vami, da smo skupaj pogledali tole vrečo, da tudi jaz malo budim, kaj sem vse vrgla v vrečo. In to je to, se gledamo v travel vlogu, potem pa se vrnem nazaj z vsem tem. Rada vas imam in do naslednjič. Čau, čau!